Papež Frančišek je bos obiskal mošejo v Jeruzalemu, tretji največji sveti kraj islama. V tej mošeji hranijo skalo, s katere je prerok Mohamed odšel v nebesa. Judje ta kraj imenujejo Salomonov tempelj, medtem ko kristijani nam gledajo kot na ostanke Jeruzalemskega templja, ki ga je večkrat obiskal Jezus. Po obisku v mošeji je papež odšel v stavbo velikega sveta. Veliki mufti je v svojem nagovoru opozoril, da Izrael ne dovoli veliko muslimanom, da bi obiskali svoje svete kraje. To bi po njegovih besedah lahko sprožilo grozne posledice, kot je svetovna vojna. Predsednik najvišjega muslimanskega sveta je zagovarjal pravico palestinskega naroda, da izterjajo svojo zemljo. Papež Frančišek jih je nagovoril z dragi bratje in jih spomnil, da imajo Judje, kristijani in muslimani v Abrahamu skupnega očeta in dober zgled. Dragi prijatelji, z tega svetega kraja izražam srčno prošnjo vsem ljudem in vsem skupnostim, ki se prepoznajo v Abrahamu. Spoštujmo in ljubimo se med seboj kot bratje in sestre. Naučimo se dojemati bolečino drugega. Nihče naj ne posega po nasilju v imenu Boga. Delajmo skupaj za pravičnost in mir. Salam. Lavoriamo insieme per la giustizia e la pace. Salam. Obisk je bil kratek, a poln pomena. Bil je še en korak naprej v odnosih med katoličani in muslimani.